Dobro jutro. Dok sem si tako lepo postavila šator, da je glih na shod gleda. Vse je mokro. Šator znotraj pa zunaj. In to je ta kondens, ki je tako ne fajn, da se van ga zabijaš, ker teče pol posote. Vidite, ko teče dobro. Ampak, ki en čas ležiš, pa če ležiš čas na sredini, ajde, to ne treba bati. Zelo fej smoker. Pa še moja kapa je taka, tega materijala, da tudi če se butno vanjo, ta kapa je zakon. Sam to sem mogla narediti, da stoji zakon za spat, ful teplo. Pa še taka mucka je, da me ni zvolne. 12 ur počivanja delal na to lesu čudeže. Pa spet sem dobila voljo do življenja. Zahvo je. Najprej čajček, pa naprej. No, takole sem si jaz postavila šator sred gozda. Kot vidite, kaj imam teče napotka. Napotko nikoli ne postavljamo šatora. Ne glede na to, kakšna je, človeška ali živalska, ker tudi živali uporabljajo človeške poti. Jaz druge kot tukaj ob tej potki nisem mogla postaviti, ker je vse ostalo neravno. Tako da sem šla tudi s tem, s to vrvico napenjalno, ne, skrajno, kar se je dal, da ja nisem šla na pot. Nad šatorom ni nič suga, drevja, ne, če bi kaj ful vetr tiho, da ne bi kaj padel na šator. Zato je v bistvu ta umetnost, no, postavljena šatora. Da je ravno. Koliko je pa ravno, pa še lepo tem zveste, kaj se uležete. Kaj dejansko na taki travi ne moreš več, je kakšna lukna. No, jaz sem spala dveh. So bili tako lepo simetrični, da je bilo vse ok. Da, to je to, kar se tiče postavitve šatora. Prva moja vas, današnja je Sveta Trojica. Res nepozantna cerkev. Morala priti z te strani. Mislim na griču. In potem ta markacija in grem. Zdaj naprej pa po markaciji. Pred dvemi leti sem se zaobljubila, da ne potrkam oziroma ne pokljukam več na nobena vrata cerkvena, ki ne bodo od sama od sebe odprta. Razlog je bil ta, da sem na ogromen cerkvenih vrat, ki sem hotela, pač ko sem šla mimo njih, na ogromen cerkvenih vrat za manj kljukala, so bila zaprta, tesno zaklenjena. Mislim, nekaj dobro je, pa pa nič več. Se ne grem tega, tako da tudi tja gor ne grem. Zaprto, me ne zanima. Samo od zuni še pogledam cerkve. Kakšen lep razgled na Trojiško jezero. Mislim, da bi jaz mogla spodi hoditi. Tamle je cerkev, no to je pa mesto. Lenart. Tja moram priti, ampak ne takoj. Še treba en krok narediti. Pol šeli prijem do njega. Zato pa je... Ja, po eni strani mi žal, ker sem šla dol, po drugi strani pa ne. Ker se bo spet toliko markacij nakupil, da se mi enostavno ne da. Ne da. Vem, ki moram iti po smeri neba. In to je to. Tole sicer ni cesta, da se sprehajaš po njej, ne. Ker to je v... Greš, da se čez avto cesto. In nobenega pločnika, ni predvidem, da bomo mi hodili tukaj peš. Ampak nekje druge se pa ne da iti z avtocesto tukaj. Prav zanimivo. Enkrat si želim ponočiti na takem nasipu.
na tem med, med reko pa med nasipamo v bistvu, no. Velika pesnica, tam dol smo se piko čez most, ko smo šli v Fram, tako da vem, kje sem, ne. Tale, ta nasip, obdravi nasip, sem tudi priznala biti ful zanimivo prenočiti na enem takem nasipu. Zato, da se z vodo je, bi moral biti tako pomirjujoče pa uspavajoče. Seveda, spet ena lepa mlaka, čudovito urejena, tik pred vasjo Gočova. In te prav čas, da jaz razgrnem svoje mokre stvari, pa jih posušim. Kaj tale ponjava je sigurno bila zdaj težka, skoraj 2 kg. Tukaj je bila mokra z obeh strani, tako da moram zdaj vse posušiti. Pa še spalko, tako da, pa še jaz se moram vse spraviti. Sem na tako pričeli v Negovi. Sem prosila, če mi da malo teh bobončkov še. Pa še. Nimam nič slabega. Žul se mi naredil. Že drugi dan ga čutam. Ne, ne sme se ga stisniti. Hvala je še li hudo. Zdaj sem dala sonce, noge še malo sonce. Malo bombončko bom polizala. Ok, to je fajn. Ko lahko sediš, pa si ti nikamor ne modi. Pa to bo edina stvar. Briga sam to, kaj boš zvečer spal. Še to ne. Kaj itak pride, ko pride. Tis, kar pride. Pa še sonce, ful je bilo po noči mrzlo. Ful je bilo mrzlo. Moram se zdaj ogreti. Pa nitko toplo niti, da se bo ta ponjava še kar dolgo sušila. Ni problema, imam čas, bom počakala. Tako lepo nosim svoje vrečke, svoje smeti. Evo, svetnjak. Če se leda, stresem sam ven. Imam isto vrečko večkrat. Tudi margarini se odpovedujem, hvala lepa. Evo, še to. Tako. Tole je pa pokalica. Se še ne vidi. Ampak napela bo potem te to napne. In pol pa kao poka, kaj stisne skupi. Ampak to je pokalica. Takole zgleda. Mislim, da je reče v knjigi velika pokalica. Ful je velik. Ne smem se preveč veseliti gozda. To je še v redu. Na pohorju sem še kaj drugega dobila. Vodo pa take. Kva zdaj? Levo ali desno? Najbrž levo, kaj je nižji. Ok. No, tako da... Veste, kaj vas lahko pričaka. Boš to kam edvat. To se pa kak konkretno odlomil. No, ampak kak je to smo zdaj rešili? Borovničeva nebesa. To bi si mislil. Kako jih je? Si bomo zapomnili. Za polet. To igr to poznate? Kaj skačeš po eni nogi. Ja, to si tukaj igral. S temi vejcami. Na redu. Ful zanimivo. Vsak dan neki noga. Evo, naslednja ovira. Pokaži, kaj znaš. Še pa sploh ne vem, če hodam pravilno, ker od tam dol do sem ni bilo nobene markacije več. Ful je dreves posekanih. Ob tej poti tukaj gor tudi nebene markacije. Tako da dvakrat in zarež, da sem spet falila. Ampak dobro, tole mi je pa res. Ko sem šla prvič po pohorju, sem se hudovala.
No, pa sem pa ugotovila, da to je nekaj čisto normalnega, zato tako mora biti pač. Take prepreke, to je... Aj, imam brkače tam gor. To je običajno. Vrak je odnesel šalo. Tam je dole zadnja markacija. Tukaj pa nobene ni, tako da ne vem kje. Tukaj grem lahko, tukaj grem lahko, tukaj grem lahko. Ta mi ni logična. Te dve. Najbolj logična mi je kosilnica, kaj slišem, a ne. Tako da bom šla kar po tej sredinski. Po moja se dedi potem tako, tako skupaj nekaj stikata. Po tej sredinski, ker moram prijeti v neko vas. In kosilnica je znak, da je tam nekaj neka vas. A pa neka hiša. Pred vas jo, Coca-Cola, nekdo je pač tam. Tako da, evo. Pa tako sem bila vesela, ker je tako lepo potekalo. Svete trojice na naprej, vse lepo zmarkirano. Na mi je ni dolg čas. Sem šla dol pogledati tisto pot. In pri meni je tako, ne, pa v mojem gozdu je tako. Hljubček, pa dol, pa tako, pa spet gor, pa tako, ne, ko gubice je tako. No in tukaj je tudi tako. In tista kosilnica tam, bi me malo zavedla dol, vidite tam, vsi se vidi, spodi kaj zeleno, no to se gre dol, pa se gre pa spet gor, pa tako. In to je nesmiselna pot. Pa sem se nazaj obrnila do te točke, kjer ne, nisem več vedela kam iti. In sem dožila na hrbtnik, šla pogledati še enkrat vse gor, zadnjo markacijo in odkrila tam neko belo puščico, ki vodi tamle gor ob gozdni jasi, kaže pot. In zdaj jaz tja gor ne grem, še z nahrbnikom, pa ne tukaj čez. Tako da, čas je tega tudi nahrbnik odložiti, ja, pa iti pogledati, pa tako, ah, vse so to izzivi. Kaj je to? Resno. Vsebitev benih gozdovih imajo bukve same od sebe, bele črte, vodoravne, pa pikice bele, pa tako naprej, glavno so vse šekaste. In kje ta azgale, na taki, na tisti bukvi, ni šans, da najdeš. Mislim, to je panorama. Lenart in jezero pod njim. A vidite tisto črto? Nekih belih, rdečih, rumenih. No, to je pa zastoj na avtocesti. Tovornjaki stojijo, šleperji, priklopniki, a kaj so. To je to. In tja moram prijati, tisto jezero. Pa mimo te avtoceste. Tole, se ti rumeno, podobno kot gabez. Pa ni gabes, nekaj drugega je. Moram pogledati, ko nekaj kaj piše. Rumene cvetke ima. Gabes ima pa vijolične. Samota kmetija. Če vidite, drevesa takole v vrsti, zdaj v teh koncih so to jelše. In kjer je jelša, je voda. Če ne je voda, pa samo čirje, pač okr teren. To je ful značilno za te konce. Tole klele, koliko je lep drevo. Fantazija. Mislim, da je ena vrsta vrbe. Tukaj so tudi, sem tukaj so mehne. Ta pa je po moje mamica vseh teh. Čudovito drevo. In pa, kaj taz ga vidim in reče, to bi mi ne zama. In pa grem in vzajem mladička. Čeprav nikoli bom dočakala tega. Take velike. Zato so res taka, taka čudovita bitja. Fantastično. Tole je tista lepa samota kmetija, mimo katere sem šla pred uro.
Mogla biti čez tale most, čez avtocesto, ampak ga nisem videla. Zdaj sem šla čez unga tam dol. Zdaj sem šla čez jutraj, ko sem šla svedeti trojite proti Gočovi. No, pa je spet nazaj. Zdaj krok. Naprej na to točko. Me čaka ogled jezera. Mogoče pa celo prenočevanje. To je pa Lenart. Center Lenarta. Ni markacij. Tam je ena markacija, točno, evo vidite. Čas je za postavljanje šotora, vidite, da je sonce že ful nizko. Tako da, evo, sem bila zdaj srečo. Zadnja kmetija v Ljutomera ven. Imajo tam dol travnike. In sem prosila, če lahko tam dol ob tisti mejici postavljam šotor. Rekel, ni problema, valjda, nima živine gor pa nič. Tako da, tam ne postavljam šotor. Ne, če sem na začetku malo dlje, da je omakneno, ampak evo, to je zdaj moj tretji plac za spanje. Koliko se je lepo lež spal, ko si pojedel, ko si se preoblekel, si vse naredil, pa se pa ležeš, pa sam še čakaš, da bo prej. Ali boš to prvi ti, ali bo to prvi noč. Ampak ponovati jo zaspim prej, prej in sonce pade dol. Gora je 20 do 8. Tam sem za veliko dila, za mi je pa ful veliko dogajala. Ful ljudi sem srečala in se pogovarjala z njimi in tako uro pa pol sem na prenem paru za konjskem. Sem se čisto srečala na poti pač. Tako da, ja, to je ena stvar, ki se moram tudi naučiti, ki se učim zdaj v bistvu na tej poti, da si vzamem čas. Da se mi ne mudi, da nisem obremenjena s tem, ja moram narediti 30 km, moram narediti 50 km, pač naredim, koliko naredim, seveda neko dogledno dožino, pač moram, ne, mislim nekaj, da moram danes prijeti čez Lenarta, ne, tako da, to sem uspela, sem full happy, zdaj pa lahko miro zaspim.